česa Slovencem v prihodnem letu ne želite? Ne želim jim zavisti, nasilja, slabih medsosedskih odnosov, slabih družinskih odnosov, slabega vremena, pomankanja denarja, pomankanja dobre volje, pomankanja dela in pomankanja ljubezni. Vrstni red lahko tudi zamenjate. Kaj pa sami sebi želite v prihodnem letu? Čisto osebno. Direktno in na prvem mestu je zdravje sebi, svoji družini in najprej mogoče malce sebično vsem tistim, ki jih imam najbolj rada. In potem si želim, da mi ne bi bilo slabše, kot je bilo doslej. Ni treba, da je veliko boljše. Če ne bo slabše, kot je bilo doslej, bom bila že zelo zadovoljna.